Uprava za obrambo bo Ljubljana je v jesenskem delu pozvala na upis v evidenco vojaške dolžnosti 650 vojaških obveznikov ob ljubljanskih občin. Letos prvič izvajamo to zadevo v tako velikem obsegu v sodelovanju in takem sodelovanju s pripadniki 1. brigade Slovenske vojske. Danes je bilo za našo vojašnico, vojašnica Idota Peperka, prav poseben dan, saj smo gostili vojaške obveznike. Skupaj z upravo za obrambo smo pripravili predstavitev dela vojaka v vojašnici. Pri tem so sodelovale enote 132. gorskega polka, 10. pehotnega polka, garde Slovenske vojske in pa vojaške policije. Predstavili smo jim delo in življenje v naši vojašnici in za zaključek jih pogostili še v naši vojaški jedilnici. Veseli smo, da so fantje se prvič srečali tako z življenjem vojaka kot z vojaškim poklicom. Pokazali so veliko zanimanja in pa v bistvu nekateri tudi začudenja, saj so bili prvič za vrati vojašnice.